Benjamin Savšek, čestitke. Pravkar smo slišali zdravljico, dobili ste tole zasluženo zlato medaljo, drugič v vaši karieri po poju 2017. Kako bi primerjali obe te zlati medalji? Ja, težko jih primerjam. Vsaka zase je res krasna v bistvu. Je bila pa tale danes kar zahtevna, v bistvu proga sama tudi je bila zahtevna, tako da sem res vesel, da sem prenesel ta pritisk in da sem uspel tako vožnjo odpeljati, kakršno znam in se na koncu res lahko veselim te zlate medalje. Ja, ogromno mi pomeni. Verjamem in zaslužili ste se jo. Že v polfinalu ste bili najhitrejši, tam sicer z enim dotikom, ampak kako se je bilo pripraviti med obema vožnjama? Ja, polfinale je bila tudi kar dobra vožnja, ja. Tega sem se zavedel, da moram ponoviti prav tako dobro vožnjo, brez dotika seveda. In je bilo, ja, pač neki čakanja vmes med obemi teki, ampak sem probal držati si ščistiti misli in glavo osredotočiti na finalni nastop, ker pač polfinalni še vedno ni to konec tekme, tako da sem, ja, kar velike energije vlagal v to, da sem imel fokus na progo, da sem se osredotočil na vratca, na progi in da sem štartil pač na polno, štartal cilja in da mi je to uspelo. Že vas pogled na startu finala je govoril, da ste popolnoma osredotočeni na progo. Ja, res je, bil sem kar osredotočen na progo, ja. To dela mogoče praksa že z tolikih let nastopov na teh večjih tekmovanjih, da se zavedam, da pač je treba v finalu res se osredotočiti na svoje občutke, na progo, na svoj nastop in da ne smeš pač podležiti preveč neko pritisku, ki pa je pač velik na svetovnih prvenstvih in na štartu, ko štartaš pač kot zadnji. V Tokiju, ko ste postavili najboljši čas za naslov olimpijskega prvaka, je za vami bilo še nekaj tekmovalcev. Tukaj ste bili zadnji. Povejte nam malo primerjavo v tej pripravi. Ste vedeli danes, kaj se dogaja na progi v finalu? Nisem preveč probal razmišljati, kaj se dogaja. Vedel sem, da je sigurno kakšen dober čas postavil, ampak pač nisem uspel. Oziroma nisem hotel razmišljati o tem. V bistvu sem razmišljal samo o tem, da probam odpeljati to vožnjo, za katero sem se dolg časa pripravljal in se posvečal današnjemu nastopu, tako da ja, so bili pač neverjetni občutki, ker sem prišel v cilj, ker sem vedel, da sem zadnji na progi in ker sem postavil pač najhitrejši čas, je to pač malo emocije ven udarle. Skratka, vesel sem bil res tega uspeha, da mi je uspel tako lepo vožnjo sestaviti. Benjamin, včeraj sem nas tudi spremljal zvečer, ko so postavili to progo za finale, ki je bila drastično spremenjena. Vsi so govorili za ta najboljše tekmovalce. Bili ste zelo pozorni na neke elemente, na neke dele proge. Ste bili zadovoljni, ko ste videli, da je postavitev bolj zahtevna, kot je bila v polfinalu? Mislim, ja. Ja, v kvalifikacijah je bila res bolj preprosta proga, ampak lahkih prog mi pravimo, da ni, zaradi tega, ker če je lažja proga, pol so tudi časi bolj izenačeni in je kljub temu zahtevno pač dober čas postaviti. Če je pa zahtevna proga, ja, pa mogoče bolj pridejo te tekmovalci, ki imajo boljšo tehniko do izraza. Ampak pač ja, danes je bila zahtevna proga, meni je odgovarjal. Je pa res, da je mogoče zaradi tega malo več pritiska prisotnega, ker se zavedaš pač, da moraš odpeljati res dobro, da ne narediš kakšne večje napake na progi. Ja, kakšne kombinacije tudi nisem poskušal preveč riskirati, lahko bi mogoče še na kakšnih kombinacijah, ki bi se odločil za direktno linijo, poriskiral pa bil mogoče še hitrejši, ampak sem se zavedal, da lahko tudi hitro zaključim na tisti kombinaciji, če preveč riskiram, tako da sem imel lepo vožnjo pod kontrolo in sem vesel, da mi je uspel brez napak.
Štartna številka 1 pomeni, da ste najboljši tekmovalec na svetovnih lestvicah. Je to neke vrste pritisk? Jasno je, da imate tarčo na hrbtu. Ja, res je. V bistvu po en strani ti to sam nek dodaten pritisk prinaša, ampak ja, vesel bi pa bil, če bi ta ranking kaj več pomenil. Glede na to, da sva jaz pa Luka Božič prvi pa drugi na svetovni jakostni lestvici, pa se morava v bistvu med sabo boriti za nastop na olimpijskih igrah, je kar mal škoda. Ampak ja, tako je. Mislim, jaz sem vesel, da imam številko 1, ja, pa ponosen na to. Je pa res, da pri samih rezultatih pa ti to na koncu isto ne pomeni, kaj dosti treba iti skozi borbo na pol. No, za konec ravno to, ko ste dejali vaš boj z Luko Božičem za prihodnje olimpijske igre v Parizu prihodnje leto. Vemo, s tem naslovom še niste zanesljivo udeleženec olimpijskih iger, še bo nekaj boja, ampak naredili pa ste pomembno stopničko proti Parizu, kajti 4 tekme, ena se ne šteje, torej imate neko prednost. Ja, mogoče imam prednost, ampak o tem nisem danes preveč razmišljal, bolj sem se osredotočil na to, da hočem res dober rezultat na tem svetovnem prvenstvu dosežiti pač za sebe in se nisem še toliko z olimpijskimi kvalifikacijami ukvarjal. Tako da, ja, bomo povedali se, kot sem to povedal, je pa škoda, da se morava pač prvi pa drugi na svetovni jakostni lestvici boriti med sabo za ta olimpijski nastop. Še enkrat čestitke, uživajte v tem dnevu, pa vso srečo na finalu letošnje sezone svetovnega pokala na olimpijskih progi v Parizu. Točno to. Evo, hvala. Upam, da bo stekel tudi tam.